No, živijo, še enkrat sem jim Alen tlejem še eno modro čestitko od informacijski pooblaščenec 1222. Pismo pooblaščeno puščeno v hišni predalčnik. Sedmi deseti, no, včeraj sem tole dobil. Kar nekaj enega šmorna. No, da vidimo, pa so spisali. To še nisem imel opravka s informacijsko pooblaščenko. Mati od Matjaža me je prijavila, ker sem objavil sodno odločbo v imenu ljudstva, kako so zaprli mojega prijatelja Matjaža. V okviru inšpekcijskega nadzora 19.9.2019 izvedel Blaž Pavšič, državni nadzornik za varstvo osebnih podatkov. Evo je Gidi Kozjek. Gremo pogledat zapisnik o ogledu spletne strani. Zavezanec, ki je sem zvezan. YouTube ugotovil na spletni stvari v okviru svojega uporabniškega profila Rodovni vrtičkar objavlja video posnetek naslovljen na pomoč SKS Matjažu Drstenšku, datum objava 27.8. Dobro, to ste videli. Gremo dalje, to vas ne bo zanimalo. Še tole. Tle so še neke navedbe iz njegovega sodnega spisa. Blaž Pavšič, državni nadzornik za varstvo osebnih podatkov. Tako. No, to je pa, so pa screenshoti od tega videoposnetka kot materialni dokaz. A ne? To je ta njegova odločba, ki sem jo objavil, ki mi jo je Matjaž dal. Itak je v imenu ljudstva, tako da to ni nobeno obrekovanje. A ne? To je samo javna objava sodbe v imenu ljudstva, kako se danes ljudi zapre na psihiatrijo, ne, pač da veste, s kom imate opravka. To so te zadeve. Tle se malo slabše vidi, če boste vam od spodaj pripel povezavo do tega originalnega posnetka. Moram reči, da so se kar potrudili. Dolgčas jim ni. Marija Drstenšek, ki je sprožila kazenski postopek in na varuhu človekovih pravic dosegla, da sem zdaj v postopku zaradi mojega prijatelja, njenega sina, ki ga ima ona toliko rada, da ga zdaj zastrupljajo v vojniku že od 1. avgusta. Takole, evo. No, to je to. Ja, no, toliko sem vam še hotel povedati, da ste vedeli, kva se dogaja. Dolgčas mi ni. Zdaj grem pa nazaj na vrt. Ajde, živijo.